Tony Erdmann. Nice to meet you. I'm consultant and coach. Dobitnik nagrade Evropske filmske akademije je vsekakor smešen, a to ni njegov glavni atribut. Težko je najti film, ki pove več o odtujenosti sodobnega povezanega sveta in uspe ostati lahkoten, pa čeprav ves čas namiguje, da bo zapadel v bizarnost in depresijo vredno kakšnega Larsa von Trierja. Naja, das ist ja gut, dann ruft er dich auch zum Geburtstag an und so, dann mach ich mir da keinen Stress mehr. Kljub bizarnim situacijam in likom, nas prisnost, kakršno na platno že dolgo nismo videli, popelje na razburljivo vožnjo z odlično Sandro Hüller v glavni vlogi.